Prav lepo pozdravljeni v oddaji Med nami. Naš tokratni gost je Jože Poglajen, ki nosi že častitljivih 94 let. Mimo grede, prej ste mi povedali, da ste jih nekaj še doma pustili. Ja. Ne nosite se sabo. Ne smeš nosti. Je pa tako, ker jaz imam vezo in smrtjo. Sem je dal 500 evrov, posojilo, pa vrniti ne more, se mi pa odmika. No, super. Ne se še dolgo odmika. Vi ste svoje otroška leta preživeli v Trbovljah, čeprav v Trbovlje ste se pa preselili iz Šmartnega pri Litiji. Ja, in to leta 1923. Kakšna so bila tista otroška leta v Trbovljah? Koliko vas je bilo v družini? V družini, prvič smo bile sestra, je bila starejša eno leto. Jaz je bil tudi, pa sem bil rojen tudi gor v Šmartnem. In ko smo se priselili v Trbovlje, dol na Vodinsko cesto, smo bili dve leti dol, na to smo se priselili pa v Žabjo vas in gor so bila pa rojena še dva otroka. Kaj pa sta bila oče in mama? Oče je bil rudar, mama pa nič. Mama je stregla resnem otrokam, da jih je spravljala k sep, ne glede, in kuhala. In gospodinska dela so bila od nje, ne? Oče je hodil pa rudarja. In je tu oče že bil njen oč, od njega oče, je že bil tudi rudar, pa je bil moj oče rudar, pa sem bil jaz rudar, tri familije se reče, da smo preživeli na rudniku. Kakšno pa je bilo takrat življenje v vaših otroških letih? Verjetno niste živeli v izobilju. Ne. Primakovali je tako. Rudar je šel na delo včasih na teden samo ne dvakrat, trikrat, ker ni šel premak v promet, ne, in je tudi delovca niso rabili, ne, in je bilo tudi skrajšan in se takrat, ki je pa bilo proti jesen, se so pa vzeli, pa recimo, mi smo rekli koš, pa si šel po kmetih, pa si dobil recimo kake sadeže, pa kake tašnega za dodatek recimo svoje hrane. Se mi doma delali smo repo, recimo, jeseni, pa in zelje, da smo imeli za celo zimo mi tistega dost. To je pa skromna stvar, ne, se to ni bogataše. Meso pa enkrat na teden in to samo v nedelji. A ste imeli doma kakšne živali? Ne, mene. Nikoli nič? Ne. Potem ste živeli pa v Žabji vasi, ne? V Žabji vasi sem živel, jaz v Žabji vasi sem bil pa do leta 58, tu se prav, ko sem že svojo hišo pol si gor naredil, ko je rudnik. Direktno rekel, dajte graditi, pa so je veliko delovcev gradili hiše na račun, ker je dobil tudi od rudnika pol nekaj, recimo, da so undali ali pa procentno znižali, recimo opeko in pa druge stvari, ali pa avto, s njemu tovornaka, recimo, nisem ga koli plačil, če je šel pod cement, mi kaj dojde, mi ga je domov pripjelo, ne, in je bila ena res za to, ne, ena spodbuda, da si šel delati pol hišo. In jaz sem že za prvo ženo, ko mi je pol zapustila, je bila delana do kleti, in sem mislil tisto prodati, je pa ta druga žena, ki se je dobil, je pa rekla, nič ne bomo prodali, bomo hišo naredili. In je bila tista volja tudi, da sem tudi pošlušil, pa naredil. No, če se vrneva še malce nazaj pred drugo svetovno vojno, vi se spomnite takrat, dejali ste mi, prihoda Orjune v leta 1924. leta, je bilo v aprili. Kako je bilo takrat? Takrat je pa prikorakala je od postaje, do postaje so se pripeljali iz Ljubljane, pa jih je bilo kar precej, okrog 30 mogoče, se štev nisem kot otrok, še nisem tukaj
bi rekel, tok brih, da bo štelo k računu. In takrat vam je oče nekaj dejal, ne? Ja, in je, smo, ko sem bil na Vodinski cesti, čisto gor na vrh, smo bili doma in sem gledal čez okno, so prkorakali, bili so pa črno napravljeni, pa pištole imeli. In je rekel, oče, odmekni se od okna, da te ne bo kjer ustrelil. Pištole so imeli pa takole, ne? Ja. In so, stredali... in so mi mene takole korakali, ko so, to je bila cesta, ne, kako je še zdaj, ne, in so korakali, in sem pa dolj gledal, pa sem se raje odmaknil. Potem pa je prišlo do spopada s komunisti, ne? In spopada je pa prišli, ko so prišli gor do Nive, so se pa začeli pa streljati, pa tjepste, tam jaz nisem bil, ker otrok nimaš kaj delati, ne. Bil pa je vaš sorodnik, ne? En sorodnik je bil tam doma, pa je tudi padel, tu je bil pa en sorodnik od moje mame, en Rozina se je pisal, je takrat tudi padel. Vse ni bilo veliko žrtv, ne, ali pa sramota je pa bila od te, recimo, Orjune, da so enega fakina mučili, da sem mu vročo iz župa vlival, da je mogel prijeti. In njemu spomin je potem njemu, ulica, ne? Njemu se pa imenuje pa ulica, ja. Tako je. Kako se pa spomnite vi vsega ostalega, recimo teh šolskih let, vi ste 3 dni obiskali tudi vrtec, ne? Sam za 3 dni sem vrtec zbil in smo se poigrali z enim drugim, pa so pa ponagajali tudi, če bilo treba, ne. Pa je mi jedn vzel klobuk, pa sem skočil za njem, pa tako, zdaj, pa naslednji dan nisem šel več v šolo. Zaradi klobuka? Zaradi klobuka. A vi ste nosili takrat kot otrok klobuk? Klobuk, ja. A so ga tudi drugi nosili? Ne. Ne? Pa, tako je bilo, vi ste bili gospod, klobuk, ne? Ja, jaz sem bil gospod, ne. In klobuk vam je vzel dol in ste rekli, ne bom več hodil v vrtec. Ja. In se je mama kar strinjala. Ja, se je mogla. Se je zato, mogla. Ker je samo nas vzgajala, ne hodila na kolnešit. Še prej, kot mladoletna, ki je bila v rek, tudi kot sluškinja, da je dolj bila, takrat je bila reka slovenska, ne hrvaška. Bokovska Kotor gor, ko je novinek, recimo, je bil slovenski. A pa Hrvaška je pa počas je mala, pa tu tale otok, isto tako ob Muri, kadovalj, ko je ta rudnik Raša, Raša ne, ki sem bil tudi 47. leta dolj, kot rudar, ki sem bil v rudarstvu tudi pri rešilnem postaji, da smo rešvali, če je bilo treba v jam, ne, in smo šli kaj dolj gledati v Rašo, je bilo tudi slovensko. No, mogoče še kdaj bo, nikoli, ne. Nikoli. Kako je bilo, ko se je začela vojna? Se vi spomnite prihod Nemcev? Ja, pa še dober. Recimo jaz, ko sem šel, ko sem bil 15 let star, mi oče vzel ven iz šole, ker sem bil 7 let pa pol hodil v šolo in ko sem pa bil 15 let star v oktobru, sem bil 15 let in pa rekel, te bom ven vzel v šolo, ne boš več hodil, s 1. januarem se šel pa učiti. Sem še šel pa učiti za čevljarja. In se pa izučil, pa delal, kot zdaj, do vojne, mislim, do tistega. Koliko ste bili stari, ko se je začela vojna? Vojna 19,5. Uh-huh. In se spomnite vi prihoda Nemcev v Trbovlje? Ja, ta prvi so se pripeljali z motorjem po cest, ko smo bili jaz v dolin, takrat delali, ne, pa smo šli gledati, ko so prišli iz, recimo, iz Podmrznice čez hrib, ne, čez hrib, pa dolj v našo dolino, ko je bilo mesec, zdi, da je aprila, 2. 30. nekaj tašnjega. Ne? In pa so pa točno vedeli, proti so bili tudi tašni izdejalci in jutro mes, so že prej veze imeli, recimo, ki je bil pa nas en lekarnar tudi, tale, ko je zraven Sokolskega doma, ne? Ali pa zraven Partizana zdaj, tist dom, tam je bila lekarna, ker je on bil že Avstrijec,
Mi se nismo koli v tu spustili. Vse je bil dober delavc in prijazno bo, kaj jemo pozarje, pa ne vem. Je bil predsveža, je vse vedel v Trboli, so tudi drugi ljudje bili poetašeni, pa so hitro kar povedali, kje je smutnik, kje je tu, kaj je tu, pa so kar tam šli pa kar zagrabili. Ne? Potem so bilo pa še tiste eno in najbolj se pa potem ti spomnim, ko v Kraljevini Jugoslaviji ni bil smel biti 1. maj kot praznik dela, ni bilo neč. Je pa rekel, Nemsko je pa prišel, da bojo 1. maj se pa praznovali. In tudi po 1. maj je tudi poslikal tist slavolok in je tist moj spomin. Uhum. Takrat sem bil star 20 let. No. In to so naši gledalci lahko že tudi videli na posnetkih. Ne? Ja. Me zanima, kako ste vi doživeli potem ta začetek vojne? Kaj ste vi takrat delali? Verjetno so kakšnega prijatelja, kakšnega znanca odpeljali v taborišče, v nemško vojsko, že verjetno vse, tudi. Vse tudi. Kaj se pa z vam dogajalo? Se tudi, recimo, lahko povem, ko smo bili za časa, ko smo se učili učne dobe, ne, od leta 36 do 39, smo hodili veliko v Hribovje, Planina, Mrzlica, Kum, Sveta Gora ali dol, pri Lokih, ne, tudi. Kamer si šel, pa sam brez denarja v hribe, brez denarja. Tam je bilo nam vse eno, ker smo se znali pogovoriti, pa igrati, pa smo vzeli harmonike seboj, pa smo zaigrali, pa je bil veselje, pa brez denarja, pa si šel pa spet domov. Pa je prišla druga sobota, pa nedelja, pa smo spet šli, pa drgam, pa tako stvari. No? In najbolj smo bili pa pol veseli, ko je Nemc prišel, ko je dal 1. maj, da je lahko praznik. Ko ni bil prej nikoli, ker so zastave visle, tam smo imeli jo pekarno, v kateri zdaj imaš to za toploto, toplotno. Toplarna. Ja, takrat je bila pa pekarna. In je bil dimnik in na tist dimnik so obešali zastave. In so zastave obešali tudi na 1. maja. Ta maj, ko je bil spoštovan, bi rekel, ne, da so obešali, pa so šli, pa so Nemci šli, da so ga dol spravili, so enega dobili, pa da je tisto zastavo dol vrgo. Pa potem nemško? Ja. Ne, so bila slovenska. Slovenska, ja, takrat. Ne, ja, je že proti tim bil. Ne. Uh-huh. Smo bili pa smo šli pa za Binkošti, smo šli pa na planino, smo bili hodili po hribih še pol, ne, in so iz nas naredili, bi rekel, zastavo znak, nemški znak, križ, ko je, uh-huh. Ne, z našimi ljudmi gor na tisem travnki. A veš, da? Ja, imam tudi tisto sliko. Uh-huh. Kako je bilo, kakšna je bila komunikacija po slovenskem, nemškem jeziku? Ja, tu je pa kukar je kjer. Zdaj, mi smo kar slovensk govorili, zdaj pa če si pa kaj naučil, si pa lahko povedal tudi po nemške, pa učil se pa nismo. Ne, jaz sem šel takoj, recimo 41 leta, ko sem svoje čevlarstvo pustil, sedaj sem še podelil, malo pomagati mu hodil, recimo. Drga sem pa šel, sem pa takoj šel, ko je rudnik vzel na obeh oddelkih, na zapadnem ali vzhodnem obratu, po 20 ljudi. In jaz sem pa že včeti prej rekel, jaz bi šel raj rudarjem, tem, ko vem, da je gotov denar, pa penzija, recimo, kukor pa čevlarstvo. Ker je bilo obrtnikov v Trboljih 65 obrtnikov. Takrat. Ko si pa vojske bilo konc, ni bilo pa nebene več. Mm-hmm. Niso dovolili, ne? Niso dovolili. Ampak ne? Vi ste delali med vojno kot rudar. Sem pa delal od 41 leta do 44. In nam so zmeri govorili, da nas rudarje ne bojo nekamor pošilali. Nemci so to govorili. Nemci zaradi tega ne, ker so rabili premog. Uh-huh. Kaj pa partizani? So vas zdaj prišli poiskati, pa dejali? Partizani pa niso prva leta
še takrat, še 44 leta. Vse so šli v partizani, tam pa tam je kje padel noter. Zato sam oni niso hteli, sam zaradi tega ne, kjer ni bilo ne oblek, ne orožja, ne hrane, nič. Tisti ta veliki, ki so se mogli odmakniti, drugač bi postrelili ali pa ubili, ne, ker bi bilo tisti, je pač tako bilo narejen. So že nekako preživeli, ne? Ja. Aha. In vi ste jaz potem bil... do 44. leta delali v rudniku? Ja. In najenkrat sem pa dobil v marci, 19. marca, pravprav 18. marca, pa 19. vam rojsten dan, ali ne pravprav gut, da sem dobil, da moram se v celju prijaviti 19. V nemško vojsko. Nemško vojsko. Če se ne... In ste dobili ta poziv. Poziv. Ste kaj razmišljali, da se ne bi prijavili? Ja, ker tam pač ni bilo še. Vse se je slišali od partizanstva, se je slišali, ne. Sam noter niso hodili, sam zaradi tega ne, ker ni bilo orožja. Niso se mogli hraniti. Ja. Kjer bo hrano? So tudi kmeti bili bok. Ampak tudi, ne, ja. Če vi se ne bi javili, bi se lahko kaj z vašo družino? Ja, je bilo pa napisan, ako se pa ne javim, bo je pa starši šli v logar. A je bilo to v slovenskem jeziku napisano ali v nemškem? Uh-huh. V slovenskem? In, poj pa, jaz sem pa jemal pa raj starše ko sebe, ne, in se že raj v nemško vojsko, pa če umrem, aj pa če pridem živ domov. In vi ste šli potem v Celje? V Celje. Kaj ste tam delali? Tam so pa nas porazdelili. In nas, ena skupina, je šla gor, nekako, ker sem pripravil, recimo že iz Cela na Maribor, pa kje na Bratislavo, ne, to je bliz Dunaje gor, ne. In tam sem bil tri mesece. Na učenju? Na učenju. Ker jaz še nisem kot puške jemo pri vrok. Ne, pa in ste dobili vi uniformo? Ja, dobil uniformo, pa smo pa bilo veliko Slovencev tam. Pa, smo pa je bilo vse v nemškem jeziku ali ste lahko govorili komande vse v nemškem jeziku? Vse v nemškem jeziku si se mogel naučiti. Pa smo se skupina spravili 4-5 pubu, ven v zuni na dvorišče, pa smo bili v krogi, pa zapel slovensko pesem. Pa smo zagledali enega oficirja, da gre, bodmo tih, da ne bo slišal. Ti človeka ne poznaš po srcu, kakšen je. Ker ni to, od kaj si, ali si Nemec, ali si kaj drugega, kakšen si po srcu. In na tistega človeka nekaj dej, ne v uniform. In je tudi tu prišel tam honem in jaz takole prijel in rekel, nur langsam zingen, je rekel, ne po tihem pojamu. Ni pa prepovedal, ne? Ni pa prepovedal. Log bi pa nas zakopčil, pa je. Uh-huh. In tri mesece ste bili tam. Tam, ja. Tam ste se postali vojak. Ja, pa smo pa postali vojaki, ko smo hodili, pa je bila nazaj banca, je tudi tam mesec, to ni zapraviti. Če ti v ročin, v avgusti meseci treba tam lepo v tistem nogometnem igrišči s puško, masko gor, pa se tako sri, pa si lezi, di se, so v kulj pada, ker niso do sape prišli. To je bila pa kazen, ker je kdo nekaj ukradil. Ko je nekaj ukradil, ko je bilo lažnivo, ko je bil Slovenc, je bil Radečan, pa je to povedal. In je mislil pa še enkrat nekaj tako narediti, ko smo šli mi pa drevesa sekati, ne, sam probi, ne boš več živ. In takrat pa ni hotel povedati. Uh-huh. Drugač bi nekaj pa še enkrat. Ne. V tem smo pa šli pa na višji zbirališče, gor bliz Varšave, ne, so nas zapalali. Gor smo se pa spet, ko iz tisa celota se že enkrat napravila, ne, so pa nas poslali pa na Gdansk, na to je pristanišče velik, pa na ladje in po Finskem zalivi se nas odpeljali gor proti Rigi. Proti Rigi? Proti Rigi, tam so pa nas, pred Rigo so nas odsavili in smo šli pa več kilometrov dol proti. Takrat so se pa že Nemci mogli odmikati, ko so Rusi pritisnili. Proti rdeči armadi? Zato, ker Nemc je recimo Stalingrad je zavzel, Stalingrad, tu je dol nižji, je zavzel, do Moskve je pa pršel, a v Moskvo pa ne.
Ker je bila tudi taka huda zima, da je zmrzovalo se tudi orožje, ni več deloval, pa se take stvari. So se začeli podmikati, Rusi so pa tisli, pa ne zdaj trebali. Ne? In tam dol smo prišli mi in tam se je tist del, ko sem jaz bil, se je rekli Kurland front. No, in tam smo bili, enkrat tam so se mi odmikali. Pa, pa v tistih jamih bili, pa tako. Kako pa je to? Kakšno je to življenje na fronti? Kako je to postavljeno? Čakaš, ne delaš. Čakaš na smrt? Čakaš na smrt, ampak je tašno. Mi se je doživeli, ko je bila recimo ena partija, je prišla in si naredila samo en del, recimo meter pa pol globok, recimo jamo, ne, pa široko za njih 50, ne, da ti si mogel pa črko L narediti, ne? Recimo takole črko L, in tu je pa zato, če pride tank, recimo, če bi bila sam ena, bilo gre z eno gosenico, noter te lahko povoz, ne, ti si se lahko po unga skrok, je čist zapelo. A če je pa tako, da je pa tem, si se lahko pa tle skrov. In to je bilo treba vse ročno skopati? Vse ročno so kopali, ja. Koliko časa se je pa to kopalo, da ste za sebe, recimo? Ja. No, en večer smo mi odkopala z enem, ko je bil tudi Radešan, pa smo skopala, pa vse maskirala, travo in vse, da Nemci, in to je bilo na širin trave, je bila trava mogoče 200-300 metrov, Sam travom, pa hostam, del hosta takole, pa tam del drevja, pa tako stvari. In tam not na sredin so ne zdaj. To je 100 metrov od hosta, tam, ki so bili naš, tisto, ko se reče, štab, ne, je bila tista jama skopana na sredin, tu se rekel čestin, čist. Ne. In ko smo pa tisto naredila, so rekli, da imamo pa lahko, bo jedn bo malo zaspal, te drugo po stražo, pa ure ni bilo, si kukaj caj si hotel ostati, jaz bil pol ure, uro, jel, da, pa si pa prijatelja po klicu, da pa ti pet, pa je še malo ležet, ne, in na tisto smo bila pa ranjena oba. Ranjena? Ja, se je pa začel, že, še, bila še tema, so začeli Rusi prav strelati, pa smo slišali tiste šume, ne, ko letijo granate, če se deleš vzad, padejo. A sam... to ste vojaki vedeli, kakšna granata je po zvoku? Ja, tu so bile... Iz minometa? Ja. Lahko so bile tiste kak mehni topovi, ali pa češ minomet, ne, tiste... In to, zelo, to je verjetno zelo hrupno vse skupaj, ja, ne? Ja, ne, in takrat pa, ko so bila pa ranjena, pa mi pa... Kako sta bila ranjena? Kako je do tega prišlo? Do tistega je prišli, ko so tist bili, ne, Miro so stala. Če bi bilo ne tu, bi se misla, dol se vlegla, pa bilo dobro, ne. Takrat bi so vse šest, ne. In tako je pa preletel, ko so bila malo ven, jel da je pa, da jaz sem dobil tlele, pa tukaj, sam za tega vedel nisem, sam tule, on je pa na noge dobil. Sam mi je bil še tu, da mi je prijel, pa mi je ven potegnil z jame, pa mi je dal na štupo ramo, smo mi rekli, ne, pa mi je nesel kje proti štabi, ne, proti štabi. Čeprav je bil tudi sam ranje. Ja, pa on je, ja, tudi dva taka špliterja dobil not, kakor imam jaz. Sam, jaz sem pa od tega, ko nisem vedel, da je v pljučih, ne, izgubil vse. Aha. Nisem, zavest sem izgubil, pa ta. Ko je pa leto kje, prednji smo pa šli v hostel do tistega štaba, sem se pa že zbrihtil, ko me je tresel, ne. No, in mi je tudi tam zdravnik pogledal, napisal list, recimo, ime, prijim, pa kjero brigado, imaš pa take stvari, pa za kvas, kje se ranjen. Mi je sam za tole roko napisal in je rekel, bomo šli naprej v drugo, ko se je rajenc, v drugo ampak bolnico. Ampak to ste šli peš, ne? Peš sem šel pa zelo težko. Da sem se voza držal, ko je na vozi bil pa en, ko je dobil po trebuh. To je bilo najhujše na, ja, v trebuh. Tist se ni preživo. Vse, kjer je dobil v trebuh, ni preživo. Bile so pa tudi granate. No, zdaj mi še tu povedal, granate so bile pa različne. Ne? Je bila tudi taka granata, ko so jim rekli Bauchschuss, to se reče trebušni strel, ne?
deja, ki je preletela nad zemljo, 50-60 cm je eksplodirala. Ni na zemljo, ker vsaka, ki je padla na zemljo, eksplodira. Ne? In potem pa, ko pa tista je bila pa tukaj višji, da te je od kolen pa trebu. In je tista granata je takole razširila, tiste, ko je puči, ker one ostale so pa na zemljo, grejo pa tako v hrib, pa se pa raztrosijo. Ne? In za take poškodbe ljudje ne umrejo takoj, ampak dolgo trpijo. Ne? Ja. So dolgo umirali. Ne? Ja, jaz, ja, potem pa mene so pa tudi, ko so me pripeljali kaj na druzga, je pogledal sam tist listi, tukaj pogledal, sam rekel je pa prej, kjer ne more hoditi, neko jaz. Nisem mogel ne ležati, ne sedeti, ne nič. Ne? Vse me je bolel, ker sem čutil. Me, kar ne enkrat meni, ki pa spekli, sem dal pa roko takole noter, sem pa rdečo roko ven potegnil. In kaj so zdravniki potem rekli? Ja, pa ko sem pa zdravniki povedal, te prvi tist list gledal, sem rekel, pa imam še nekaj. Je rekel, ok, pa mi je pa odprl tele, recimo, ne? Pa mi je dal roko noter, aha, že vidim, jel, ne? Nisem pa vedel po nemški, da so to lunge, pluče, ne? Nisem vedel, da je pluče, no? In potem so me pa v tisti bolnic imeli en teden. Slikali niso? Ja, tu je bilo zamašen, tle gor, ki je šel noter, so zamašili, recimo, s tistim povojem, ne, sam, da je zaprl lukno, ne, ker je bil, sigurno je bila kaka luknica noter, jel, narejena, in ti zakrov, pa so mi pa imeli en teden noter v bolnici, pa sem ležel tako, kakor tam bolnik, ko ne more nič. Se me pitali, se me zastraniši, pa vse, kar je bilo vse on delali, jaz pa kar ležel. En teden sem že komih že dihal, po nem tedni sem pa kaj dol nesel v spodi v lazaret, tam so zdravnik bil, pa sem se usedil takole gor na mizo, se me ona dva pa še držala, ko sem pa nesla, pa mi je tudi v zadi, na križu, dal enak so, da je v mrtviču tist del, pa je pa not porinil eno iglo, ne 20 cm dolgo, je porinil iglo not, pa je pa iz svojim tistim pumco, ne, ko imaš, recimo, da ti daš not kak, recimo, kako iglo, pa da ti tu, on je pa šel, je pa ven vlekel iz tiste in mi je, jaz sem bil pa priseben, sem pa štel, 40-krat mi je potegnil ven in je čist črna kot tinta bila kri. Črna kot tinta. Nikdar nisem mislil, da bi bila kri kjerkrat nerdeča ali črna. Leži sem že dihal. Sem je spet gor spravil za en teden, spet tako bilo, ko je bilo prej. Sem je drugič, kaj dol pelal, mi je samo 20-krat ven potegnil. Je bilo še črn, pa že malo rdeč tudi pomne. V tej tretjem tedni mi pa sam dvakrat potegnil, je bilo pa sam rdeč, pa lepo že, lepa kri, je rekel, da je pa v redu. In v takrat mi je še poj pa še tele, so pa rekel, tu bomo lahko ven vzeli, te pa ne. Je pa že vedel, da je ja, noter. Vedel je pa, ne, ja, se je zato pa, se je pa kri pa not nabirala, jel, in tam so mi ven pa spumpali. In ste bili dolgo v bolnici? Ja, bil sem rajen 20. novembra, 44, potem sem šel po bolnicah do Božiča, to se reče, ne, ko sem še bil v Cetriki, potem pa se je Božič pa nov let približoval, so rekli, da bojo nas spravili v Heimat lazaret, to se pravi domovinsko bolnico, ne? Domovinsko bolnico se je računila Nemčija, ne? Gor je bilo pa Estonija, Letonija, ko bi rekel, tista kraj, takrat, ne? In so nas spet spravili, vse mene so vse nosili, pa na vlak, pa na ladjo, teprve so z vlakem, smo bili še napadne, so še mogli počakati, da se aeroplani išli naprej. Bilo, kar železnica spravili stran, pa ne mogli, bi mogli pa spet pešiti, ne. Do ladje, tam pa natovorili, pa kdo spet na Dansk. In v Danski pa so prišli gor, sestre pa tu pa so ponovili tam, dajali v spomin na praznike, Božič, ne, pa ne, nov let.
cigarete in prišel do mene, rekel, ti ne všneš dobu. Pa jaz nisem dobu zaradi pluč. Ker pluče trpijo prkeje, ne, tudi. In pa so pa nas pelali dol do bliz Varšave, ne v Varšavo, ne. In smo bili tam v enem oddelku, ki je bila telovadnica, kaj je bilo. Smo bili ležali, pa je mene dal na kontrolo. In ko so me slikali, je rekel, nimate nič. Sam, da bi me dali lahko nazaj na fronto. Jaz sem pa bil, ali sem dobil takoj, če sem malo hodil temperaturo, takoj 41, 42 temperaturo. Pa sem bil pa spet čist fetik, ne. In se je počasi tu zdravil, ne. In, ampak je prišel pa ukaz, da se moramo odmakniti vsi bolniki, spet nazaj jeti, ne. In smo se potem spet ne spravili v vagone, pa smo pa spravili gor bliz, ko je Hamburg, Hanover, vmes je pa Cili, se je rekel. Po zemljevidi sem ga najdel, ne. In sem bil pol gor, te prvo v mestu, bil, noti bilo nas 5-6, pa smo lahko malo hodili ven, pa tu naprej, ko nismo bili, ali pa, jaz sem bil pa težkrajenc. Ker tu je, težkrajenc so Nemci dali glavo, pluče ali pa trebu. To so bili težkrajenci. In jaz sem jemo tam napisan, da sem težkrajenc, ne. In smo pa tam bili, pa sem, ko sem malo hodil, sem dobil pred 42 vročine, mi je pa rekla tista sestra, bomo mogli jeti kakje v bolnico, so tam malo pojstvo najedli, pa sem bili nes usopenih 14 ljudi, pa tako stvari. Pa sem se tam bil pa že od januarja, potem tam v tisti bolnic, pa februarja, pa marca do 30. marca, ne. Pa sem noter v bolnic pa sestram pomagal previjati, ali sestram pomagal, da sem meril tlak, recimo zjutraj pa popovne, rekel, kaj dajte vi zrihtati, pa kaj ne pišite. Tam pa rižo delo, kako kakšno višino imaš ti pritiska. Ne, pa sem se veliko naučil s tem tudi, ne. In ko je pa hrana prišla, je pa Jup, gib mi helfen. Ja, sem rekel, zakaj pa ne, ne. Pa sem šel kje, sem pa krožnike raznosil, ona šla stran, jaz sem jih pa potem pobral, pa sem jih gor na mizo spet postavil, da ne bi treba jej hoditi. Je bilo kje razlike, vi niste bili nemški vojak, ampak vi ste bili Slovenec, pa recimo med ta pravim nemškim vojakom? Nobeni. To je kakšne sočutje. Zato, to je isto tako, kot tukaj pa ne. Smo Slovenci, pa jedni je tašen, te drugi pa tašen. A tam je bilo pa isto? Tam je pa bilo. Je bil jeden, ki je bil komi 17, 18 let, star pa brez nog. Tele gor so mu odrezali. Ker je dobil pa tudi take delce granat, tle dol umeče na nog. Pa mu je... Je pa zastropitev, se je pa kar noge odrezali. To je bilo težko videti, ne, tako mlade fante. Ja, pa je bil prej dol v zaklonišči, koji so prišli avioni, so šli čez. Je bilo ura 9, so šli čez, so šli na Berlin. Jele, se rekli, no vidiš, smo se tam pogovarjali. Tuk sem pa znal že nemški, jele, če sem nemške časopise bral, ne tiste, ki so tipkane, tiste, ki so pisane časopise bile, pa sem vse prebral. Po 9 mesecih. Pa so Nemci tik ob koncu še pričakovali, da bojo zmagali? Ne, so vedeli, da je... Sej pa nes je bilo tam tu, recimo, kakor prej smo govorili, od 41. leta, ko je bil 1. maj, takoj po 1. maj so pa že moje 3 prijatelje ustrelili. Nemci? Javno ustrelili, pa pokopali. Sej še zdaj dolj, pa tam, ko je mešanska šula, ne, pa gre pa gor, ko je bila izolirnica včasih, ne, gor, glih na tistim križišči je pa znak v tistih pubo, da je spomenik. Ti so ga polomili in potem skus, pa ne bi ga več 1. maja ni bilo, ne, ko so tiste selo, ko so izselili
In potem so dobili narod proti sebi. Tako, ne? Ja. No, pa to na fronti so. Ste se vojaki med sabo pogovarjali o koncu vojne? Ja, daj, tiste pa nismo mogli veliko pogovarjati, ko so bili narazen po 10-15 metrov, pa tako, zdaj, to ni bilo, da bi bila jama skupana skus. Skupaj, ne? Ne, to je bila tle jama, pa med tem jama, pa tako stvari. Vas je bilo veliko krat strah med vojno? Strah nebenega. Ne. Ne. Sem bil, recimo, sem bil na straž, sem pa prijatelja poklical, da je šel na stražo, je šel pa ležati. Tuk trdno sem se zaspal, da mi je pojelo tovariše, pa prijatelj rekel, mi smo zdaj pa streljali, tle, ko so Rusi čist zraven že bili pri nas. Da se niste zbudili. Pa se nisem zbudil. Neverjetno, ne? Ja. A pa, ko me je pa poklical, pa, ko bi nikoli ne spal. Čist brihten. Ste tudi sami bili prisiljeni streljati? Ja, streljali, ja, se enkrat smo jo videli, ko se je tudi on šel ležati, mislim, vse se je slekel, da je uši ubiral po domačičen, ne, jaz sem pa stražil. Je pa, sem pa videl, ko so Rusi skakali z ene hoste v drugo hosto, v mes je bil travnik, mi smo bili malo višji gor, ne, je, pa so pa on z tiste hoste predrli pa hnem, pa upil hora, hora, ne, pa to je pa on rekel, nur šizn, tako moratnik, ti kar streli. Tistih pet patronih sem jim opuščil, sem dal, drugi pa ni bilo časa, sem se pa raj odmaknil. Uh-huh. Nad enega, ko pa nisem hotel ustreliti, vse tudi sem meni že tudi pravil, ne, ko sem ga videl, jaz sem ležel za grmom, ne, in šel en Rus mim, stran od mene par metrov, pa ga, sem ga videl, ker ne smeš ti glave sukati. Ti samo učke moraš levo desno jeti, ne, in je šel mim, pa je prišel pol, ko je šel že Rus naprej, je prišel en oficir nad mani s peštolami, držal nad mani, da me bo ustrelil, zakaj nisem Rusa ustrelil, a pa, sem rekel, ga nisem videl, rekel sem, da nisem videl, čeprav sem ga videl, ne, a pa jaz vse sem pa jemil, lej, lahko je poročen, lahko je to, lahko je to. Ga mi jaz angetašen, kako ne poznam, jele. Zdaj, če bi on na vas streljal, potem bi streljali nazaj. Pa bi bilo drugače, pa bi ga tudi ne ujegal. Uh-huh. Nisem jemo, jaz tist nimam jaz mržne. Nimam mržne, da bi to jaz lahko kaj naredil dašnega. A pa poljte pa cela vojska, recimo, fronta, vse ostane v glav, kakšen si, ne, kakšen si. So že prišli poljte po vojni domov, ki so bili brez pameti in brez vsega. Nisi nič vedel od njega, nič, ker je zgubil vse tisto tam na front, ker tam je res, kjer je doživel, lahko ve, kjer pa ni doživel, pa ne bom kot z besedom povedal. Kaj pa je bilo najtežje na frontah? Ta večno pričakovanje, da bo prišlo do spopada, ta mraz? Ja, tu si bil ti v strahi stalni, da bojo napadli. Ne? Si bil, kar se tiče pa jesti, in jaz dobil pa sam enkrat in tudi zvečer, čez dan te niso mogli prinesti, ne, kje v tiste poslojanke, pa si pa pustil, pol spojedil, pol si pa pustil za drug dan, si drug dan mislil, da boš pojedil, je bil pa let noter, ne. Pa pa nimaš kaj jesti, ne. Kako je bilo pa se spopasti z mrazom? Težko, ne? Ja, takrat je že bil mraz. Kaj najtežje, mraz, sneg? Ne, je mraz bolj kot sneg. Sploh, če je... Suh mraz. Suh mraz. Ja. Ta piha. Vse tukaj tudi prinesel. Je isto. Bilo 41, 40, 42 je bila tudi huda zima. Pa nes, tle, ne. Ko smo šli v jamo, sem bil oblečen, ko šel gor na sever. Kaj pa oblečila, uniformo pa perilo? So to ste sami prali? Tist neč prali. Neč? Ne. To je bilo vse zamazano? Tu je, ja, ali pa če smo, da si bil tam, recimo, da si malo dalje časa bil, bil recimo 6 dni na front, ne, v prvi liniji, pa če ni neč bilo kaj opasnega, si šel ti ven, so pa drug prišli, kaj na mesteve, šel pa nazaj za 2 dni, pa da si se umol, pa da si se zreziril, ali pa sprobleko, pa tako stvari. Drugač si pa kar tam noter, tam nis, je fetek, sam rečeš, je pa tako, oficiri so pa drugač, ne. Ja. Ti smo pa za sebe. Tik pred koncem vojne ste
vi dobili, ne vem, da gete lahko domov, ne? Ja, to je pa bilo 30. marca 45. In sem bil gor, ko sem bil v cilji, sem dobil pa, da grem lahko za 10 dni hajmat, domovino. Za 10 dni? In so mi napisali točen cilji Trbovle, Trifal, se je rekli včasih. No in točno, ker prej se tu niso, kjer so šli iz vojske, tu so pa recimo leta, pa 2 let prej, so tisto obuko naredili, pa so jih dali domov za en teden, pa je pa mogel nazaj jeti. Ko pa nazaj več bilo, ni išel pa partizane. Ne? Ampak to je bil lahko problem za družino potem. Ja, pa je pa spet družina trpela. So se mogli tudi poskriti. Je bila gor nad nam, v Žavjeva smo bili doma, tudi ena družina gor, ko je cela družina šla. Aha. Če bi jeden šel, bi vse gli družino pa v logare. Pa v logar, ko si enkrat po logari, pa poveš, kje si. No in vi ste šli domov po čudnih poteh, ne? Ja, 10 dni. Pa, ja, pa je pa bilo že, ko se je tu že za Anglije sem prodiral, čez Francijo, pa tle, tle pa Belgija bila, ne, Holandija. In so vedeli, da bo tudi malo konec, ker oni so kar prodirali sem. So tiste Magionjova linija, se je rekla, v Franciji se je naredili Nemci. Od Murja, recimo od Rakavskega preliva, ne, z ne vem koliko kilometrov, not v Franciji, res trdnavo, da bi Anglije ne prišli, vse gli so prodrli. Ne. Uh-huh. In to so, te so pa bližali. Ne. Pa jaz sem pa tudi takrat šel pa domov, sem pa šel na vlak, pa do Hanovorja sem se še pripijal, pa ali bo šel naprej, vlak že kar takoli plesel, ko so bile železnice uničene. Pa te včasih, da ste jemu srečo, da si se odpijal, včasih pa tako, da se kakaj kilometrov vmes delal. Peš. Pa sem pa šel pa dol na Weimar, pa sem bil tudi not. Daj bomo šli naprej, ja, če bo zvečer vlak pijelo, pa tako stari, pa je pa že policaj noter, sem mogel venjeti, ko sem bil vojaški uniform, v zuni so pa zbirali ljudi, da bojo dali na fronto, jaz sem pa pobegal, sem šel pa gor na hrib, pa sem bil cel dan gor na tisti hribi, pa zvečer sem se pa spet vrnil dol, nazaj. Ne. Pa sem pa noč bil, pa sem bil celo noč buden, prek jutri mi je pa zmanjkal, sem se zbudil, ki je bila ura pol šest, in pa rekel, vlak je že šel. Hm. Ne bi jaz nekaj klical, pa sem se pa najedil. Tam so pripeljali zjutri tam hrano, pa sem šel pa kam. Je pa ta jeden tam rekel, mogoče bo v unem kraju, ko je geta, Weimar, ne pa tukaj, tukaj sem tistih 50 km pa je želo, 57 jih je pa bilo. In tam naredil, pa je mene družina rekla, ko sem šel fehtat sam za vodo, ne žrozga, da sem malo, pa smo jih dali jest, pa za noge, da sem se umal, rekla, kar lepo čakajte, se bo glizdej konc vojne, ko so se že kar slutili. In so res zvedeli, ko sem jaz tam že bil, da je tist kraj, ko sem jaz šel, Weimar, že zavzeli. Zavezniki. Zavezniki, ne. In, ampak vi niste tam ostali, ste že naprej? Sam zaradi imeti domov. Domov? Domov si jemo tlele noter. No, pa spet, kaj dolj skus, no se... Imate pot upisano, ne? Ja. No, jaz sem tlele napisan, recimo, iz Cela, ko sem šel na Maribor, Bratislavo, proti Varšav, na Gdansk, to je ladja, pa čez Finski zaliv, na Rigo, na Kurland front, je bila pa tu ranje, sem pa bil 2.11. 44. Yeah. Ne? Potem sem pa, ko sem pa šel recimo iz bolnice domov, sem šel pa iz Cela, Cili so govor, pa je pa Hanover, Göttingen, Weimar,
Göttingen, v ta Göttingen bi mogel jeti po mojih 10 dneh dopusta, se javiti tle gor nazaj k vojakom, ne, iz Trbove. No, in pa je Weimar, Erfurt, geto, se jemo 57 km, pa sem šel čez Nürnberg, Regensburg, München, videl čist sudga, in tam so se pa, in pa smo se pa lali, ali si šel peš, ali pa kaj tašnega. Sem bil v Minhu, nisem čakal, kdaj bo šel vlak dol proti Dravogradi, ne, pa to v Avstriji. Je pa rekel, če bo šel popolne, pa je res šel, benih petih, jer sem bil tam, da je šel naprej, kdaj, da smo se pripeljali v Klagenfurt. V Klagenfurti pa bil spet cel dan. Ne, ker niso vozil po dnev, sam po noč. Ampak je to je bilo pa že blizu Slovenije. To je bilo pa že. Pa je bil pa Klagenfurt, ne, pa smo bili pa tam spet cel dan, zvečer pa spet smo šli naprej. No, pa smo bili pol Salzburgi, pa smo bili v Celovci, ko sem bil pa v Klagenfurtu, sem pa takrat bil, so pa rekli, da zvečer bo šel naprej, smo pa nas res zapjelo, sam naš vlak iz Dravograda je šel pa Rikverc, to se pravi, da je šla mašina od zadnje, pa je ril na vagone, ker je bil vmes pon spravljen stran, ja, prekinjen. In smo šli po izunga vlaka, 5-6 km peš, kdaj ob železnic, ne, in smo pač se tam natovorili, tam se pa rinili, tukaj noter, jen čez druzet, ko smo se tišali, tukaj je bilo naš. To že v Sloveniji? Tu, ne, bilo še gor v Celovci. V Celovcu? Ja, med Celovcem pa med Dravogradom. Kje ste pa čez mejo prišli v Slovenijo? Ja, tam gor. Tam gor? Tam gor, tu, ne, smo prišli poj pa, ko je Dravograd pripjelo vagone, smo se pa gor spravili na vagone, da nas pripjelo do Dravograda. No, in tam bi je jeden povedal slovenski, bil tudi nemški vojak, da je rekel, ti, veš, kako se reče po nemški pluče? Lunge. Viš, takrat sem tako prvič pozvedel, da se prv sam reče lunge. Zdaj, potem ste bili vi v Sloveniji. Treba je bilo pa priti še v Trbovlje. A je vmes so vas kje partizani, kje glede na to, da ste bili vi v nemški uniformi? Ja, vse je tukaj bila Nemčija. Nemčija. Ni več drugega bilo, ne. In jaz si dubu, kje si dubu. Sam nisi, na kmetih? Sam nisi jemo. Ja, sabi si jemo samo eno škatljico, da si jemo noter rezervoparat, recimo, ali pa tiste dokumente, pa papirje. Ne. Obrožitve pa ne? Nebenega pištole, ne, neč. Ne. Neč. Pa včasih smo rekli, broljka, to se reče, taški so vzadi, da si jemo za kruh, ali pa kaj taš, ali pa sadiš čez da vnoti. E pa smo, ko smo bili po Dravogoru. Kaj pa bi bilo, če bi vas recimo partizani srečali v nemški uniformi? Ja, neč hudega. Takrat se že ni tukaj streljali proti Nemcem, ker so vedeli, ne. Če pozivim pa, če se po slovenci govoriš, ne. Jaz pa vse skup slovenci govoril. A edin, ko sem med Dravogradom pa med Mislinjem, ne, smo šel že čez Slovengrad pa dolj na Mislinje, pa je bilo 10 vojakov na tem nemških na cest. Pa je rekel, jeden tam je bil fjerni, rekel, vohin get, ne, kam grem? Sem rekel, tle, ne. Domov? Ne, v Mislinje. Nisem koli rekel Trbovlje. Aha, nikoli. Je rekel, beži, rekel, ne, po nemški, ne, da ne grem. Rekel, tam je še oficir, če bo pač nazaj v Šenkomar več šel. Boš tle not vstal, prines. Jaz sem več šel. Sem bil odpuščen, jel da. Pridem kaj do nej družine, je bila ena ženska, sem rekel, še bi lahko prespal, pa mi je dala večerjo, pa mi je dala, da sem se umol, pa tu naprej, pa sem se pogovarjala. Rekla, zjutri bom pa vas prej poklicala, bom fruščki naredila, pa bote šli kdaj proti Velenju. Sam tuk prej, da bo še tema. Da je sam en stražar, malo naprej 100 metrov, so bili pa stražari, pa postaja je bila železniška, ne, takrat, sam železnice ni bilo več, ne, je bila že takrat, že pred 70-20 leta razstreljena, ne, Velenje, pa Dravograd ni imel več železnice, ne. Po cest, pa sem sam sprašal, kjer mest je naprej, ne,
da sem se tistega zapomnil, če bi kjer srečil, jo, tale mes grem pa tu naprej. Uh-huh. Sem prišel bliz Velenja, mi preleti en vojak gor, prav dojte oficir, je bil major, rekel, on te hoče. Prijem ka dol, pa je klijena papirja po vseh enem drugom, pa to niste ti, je slike drugač pokazala, ker zdaj sem bil pa malo že rejen, v slike pa suh. Ne, in sem pa, potem se tako pogovorila, da mi je še roko dal, objel me in rekel, srečo imate in vam želim veliko srečo, da prišel domov, ker te potem sem mu pa povedal, kam grem. Je rekel, jaz pa še ne vem, nečem sploh prišel. Še bil dobrič, inače, prav je bil oficir. Ne, se domov ni mogel jeti, zato se pa takole lahko izkazal. Pa sem se pa prišel v Velenje, pa grem, pridem not v mesto, se v levo zavijem, kdo je proti cel, grem na 100 metrov, je ena ženska karavan, ki bote, so bili časopis, ga je brala, ko je šla. Ne. Pa sem rekel, dobar dan, ne. Se vstal, prav, kam pa greste? Jaz sem rekel, cele. Ne, je ti rekel, ne, je rekel, dole je tukaj jako, je rekel, da vas ne bo jaz spustil. Če bote prišli, ne bote šli in kamere. Kam pa misli, da je? Sem rekel, Trbovle. Pete nazaj z Mjani, pa je pokazal, kot je pete. Pa je pokazal, kot hrib moram jeti, pa sem šel gor, res je rekel, gor na vrh je pa na hiša. Bote pa še tisto vprašal, ko gre pol žena vzdol, da priješ kje v dolino Šentpeter, pa kaj tle, ne. Lega, pa res, no, pa vmes je bilo tisto na gostilno, sem šel noter jest, koliko sem pa dolžen, nič, sam srečo. Hm. Veš, so bili tašni ljudje, ne. Sem prišel pa do vrha gor, sem pa 5 minut zvonil, pa trkal tam, da bi prišel, ker ne, pa je pa lepo 5 minutih jo prišla. Pa pozdravim, pa prav ona, kam grem, sem pa povedal, sem rekel, kot se gre zdaj tle naprej, kaj dolj v Šentpavel, ne, pa to. In rekel, kaj tle, kaj dolj, sam ne po kolovozni poti, jed, pet je po tej robovi gor, se malo bolj skriješ, ne. Te, če bi kjer partizan prišel, bi bil, če pa ne, pa ne, ne, bi pa že takrat šel k partizanom, ne, pol, lahko, ne. Potem pa, adijo, čak te je rekla, pa mi je prinesla kruh, pa mi je prinesla sadje, da no te lačni hodili. Sem prišel dolj do ravnine iz Hvoste ven, je pa tudi ena bila, mi je še bolj pokazala pot, kot ki ne grem med gredom, ki je tam prišel ven. Rekla, pa mi je spet rekla, čak te, mi je kruh prinesla, da no te lačni hodili. Rekla, ker Trbovle še na drugi se, ne, pa to je že pol popovdne bilo že, ne. Ko sem vedel, da ne, po noč pa ni zahoditi, ne. Ker si te lahko kjer dobije, pa ustreli, ker. No, pa je pa, sem prišel pa v Prebold, še pred Preboldom, tle po ravninke, pa mimo enega stražarja tam, ki je bil stražil na Musti. Haj, pa nič drugega, pa sem šel kar naprej, me je kar spustil, ne. Uh-huh. Rekla, če bo tle kaj narove, pa ni bilo neš, pa gremo gor, pa mimo cerkve, v Preboldi, pa gor v to dolino našo, jele, je pa imela, rekla, tle sem pa jaz doma, bote pa tle pa nes prespali. Rekla, zjutri bomo pa mi rešla presajt, bo še tema, grem jaz v Gabrsk, sem zvedla, da je moj bicikl v Gabrskem, rekla, grem pa po jega, pa še pa brata vzira. Se rekel prav. No, in sem bolj tam sem prespal, zjutri smo šli pa peš, not po dolin, spet kaj naprej. Viš, in v Dravgrad skus peš. Sam ta major mi pa rekel, znaš, je rekel, ne po nemški, ali ti povedal, rekel, da nemački vojnik, ne, nemški vojak ne sme hoditi. Se lahko pele, lahko ti vzameš bicikl, lahko vse vzameš avto, nemaš kaj, veš. Ta, pa je šel mi mene kolesar, pa je šel mi mene tudi, recimo, us. Jaz sem šel kar peš, ko sem že videl, da je bili svelenje, ne. Daj ste pa potem v Trbole prišli? Ja, potem sem pa čisto tist noč tam prispal in sem
Pol smo pa šli in rekli, gremo pa mi za to prej, da bomo po noč, da bomo glih v mrak, v začetku dneva, gor prišli na vrh, ne, tako je gostilna, ne, gor, na vrh. Brin. Ja. Lega, pa pridemo res glih gor na vrh, prav šlište, ker mi so šli skozi po cest, tam po unji stran, ne, ta naša pot, tle dol, je bila pa, da si lahko presekal, da ni šel okoli po cest, si jemo, tu so pa tiste poti, ki smo jih mi včasih bili kot otroci, smo na Mrzlico hodili, veliko prehodili, pa po Borovnice gor, pa zdake, ste, smo vse vedeli, ne. Je rekla, da je šli še, ko gre že avtomobili, ne. In je res bilo to, da je imela punca prav, pa smo šli pa kaj dost skozi. Pa kar presekavali, pridemo do čisto zadnjega vinka tam dol, zagledamo pa vojake. Nemške. Nemške, pa niso bili Nemci, ali pa Slovenci v tistih armenih cotih, ko so bili, ne vem, kako se že rekli zdaj. No in cela kolona, ne, so rekli, da veže, malo počakal, da bo on šli naprej, punca je šla čez, kdaj, čez cesto. Veže, pa čez sed, pa še jaz grem, kdaj. Rekel se dol, bom vas pa počakala. Lega, so pa tri oficiri pa šli. Tuk dali za tisto, ne, Wehrmannschaft, se je rekli včasih, ne. In halt, vohin get, pa tako naprej jaz pokazal papirje, pa je bil vsaj toliko, da je rekel, da se takoj, ko pridete domov, da se javite na štabi, ne. Štab je bil pa tle na rudniški, kako ima zronge si se vedoma. Se rekel, bom, pa sem šel, pa sem me spustila. Drugač, mi lahko šel, ker nazaj, viš. Pa že čisto... In ste potem doma pričakali? Potem sem pa dol prišel do ene družine, ko je živ, mož bil glih tako, pred dvem letom, bil v vojsk, pa je prišel domov, pa je šel po partizane. Ves? Sem pa tej ženski rekel, se rekel, me je pa takrat fehtal, ko je bil pri vojakih, Bruk Ademur, to je malo pred Dunajem dol, je ta že mes, ko je gor služil, je rekel pa, ko gremo, pa smo šli takrat z vlakam na Hjem, na obisk, ne. No, pa sem se pa tudi, smo bili prijatelji, prav, smo tudi učili se skupaj in vse, ne. Lega, pa je rekla, mi je povedal, da ne treba v kamer hoditi, zdaj je tole je april, ne. Zdaj pa bo pa vsak sajt konc, raj se skrivi, pa v kamer ne hoditi. Potem sem se šel pa javiti dol, veže, ko sem domov prišel, sem šel se dol, da sem ne dopustil. Je rekel, tu je že 12 dni, tako 13 dni potisn, ko bi že mogel gor biti v Gettingenu. Nazaj, ja. Nazaj. Je pa rekel, tam jena, je rekel, bote šli nazaj. Ja, šel, sam če bo vlak vozil, pa nisem šel. Pa niste šli, ne? Pa se pa skrivil malo, da nisem hodil zvečer ven. Ti se svoje prijatelje, sem visko, ko je pa prišel 30. maja, ja, aprila je bila velika noč, 12. sem prišel domov, ne. Pa sem bil po cel april, do konca sem se skrivil, 30. maja so prišli pa že naš, da so partizani, smo se pa njih 15, takih smo bili doma prijavili, smo šli pa še kje not, pa smo bili pa še tam partizani 4 mesece. Še 4 mesece, ne? Potem pa je pa prišla naredba, da vsi, kjer je rudar, da mora je domov, da mora je v jamo zaradi tega, ker rabimo premog. In ste šli v jamo? In potem, ko sem iz tega šel, tle sem pa spet bil vse posod. Sem bil v Celj, pa sem bil tle gor, nad Bevškim smo lovili, pa tiste, ki so bežali. Ali kak Nemce, ali kak Ustaš. To je tiste 4 mesece, ne? Ja, ne. Pa smo bili v cel nekaj mirkali, pa smo šli pol gor not, smo bili v Maribori, pa smo je dal gor, ko je tisto, Šent Lorenz, na Pohorju. Pa je prišel pa jedni iz zune doline dol, ko je na drugi strani, prišel po mene, rekel, k nam boš mogel jeti. Sem šel čez Pohorje, cel gor, ko je dom, pa tu smo šla, da ga pot, kje pridemo, ne,
smo bili pa nam kozovci za čevlarja. Sem bil pa čevlar, pove. Pa sem bil desetar. Dajte mi povedati, potem, ko ste zaključili svojo partizanščino, ne, ja, ste šli v Rudnik in ste potem dolga leta delali v Rudniku, ampak vmes ste šli pa še na dosluženje vojaškega roka. Kam pa? 13 v Goražde, tu je pa dol v Bosni, ko gre Drina tam in teče. Smo šli, smo bil 13 mesecev. 13 mesecev. Ja. Daj ste si pa družino ustvarili? Poročen sem pa bil ta prvič 47. leta. Aha, torej že pred vojsko? Pred za vojsko. A takoj za vojsko, ko ste prišli iz... 45. je bila konc, 46. leta prav sem se ženil, 47. leta se že rodil tudi otrok, tisko me danes ne pozna, ko je gor bili od Maribora, gor je... Doma. Pa je, drugač po znanju je bil nekaj več, je bil noter v Ruši, v tej tovarni, ko maje. Ruše. Ja, Ruše. Je nekaj več, pa me tudi, ko je bil 9 let star, me je še videl, pa pa nikoli več. Kako je bilo, žena vas je zapustila, ste predejali? Ja, je imela drugega, je malo bolj tako bilo. Enega otroka sta imela? Ja, dva. Dva. In je bila pa punčka, ta druga je bila pa punčka, se je pa rodila 51, on se je pa 47, ne. In je bila pa pohabljena iz pah kolko obeh. To so mi pa potem zdravniki povedali, zakaj. Rečemo, kaj bi vi naredili, recimo, no, tu jaz če žena, kjer vprašam, kaj bi naredila po enem mesecu, če ne dobi svoje stvari, menjo. In je tako bilo narejen, vsaka pametna bo povedala, ali se mogoče noseča svoje moži. Tam je pa ni povedala, tudi 7-8 mesecu nisem vedel. Tuk se je pasala tako lahko sebe. Bi bila šlank. In še danes ne priznam, da sem jaz oče od nje. In punčka je bila potem... Se pravim, pa se je tukaj pozdravil, da hod se mečken šanta najedemo, mečken krači novo najedemo. Se nekaj viš, to je vse v tvoje dobrote, mame tvoje, ki se tukaj rada imela. In nimate kontakta tudi z njo? Ja, če se tako vidimo, govorimo, ne hodimo, neč enem drugim. Potem ste se pa drugič poročili, ste pa preženili sina, ne? Sem pa, ja, je bil pa 7 let, star pa pol, ko sem dobil. Mi je pa predlagala ena soseda, da pozna eno, ki je bila poročena, pa je ločena, pridna za del in res spoštovanje vredna, je dobro zelo poznam. Pa sem pa tisto dolgo, sem bil pa 49 let poročen z njo. Nista imela otrok, potem vidva sama? Sam enega smo imela, še potem 59 leta rojenega in tisto, ko me pa danes, ga pa tudi ni od leta 2002 ni več k meni. Ni poznal ne mene, ne mamo, ne ta, še pa zunem prišel, sem tako malo pozdravil od Delič, ko je mama umrla, ko je imela raka na 6 krajih, mi je umrla, zato ni bil enkrat v bolni sprijej, ko je bila Ljubljan, ali Celje, ali Trbolj, enkrat, da bi jo... To vaša žena, ne? Ja, moja je ta druga žena, ne? Njegova mama. Ja, njegova mama, ne? In ni enkrat, pa je rekel ta pop, ko je umrl mi, je rekel, pet gremo v Celje zatem, pet zraven. Rekel, nimam cajt, moram jet. Je pa tudi električar bil, je pa rekel, nimam cajt jet. Dobar je, pa ne greš, ne? Se te presiti, ne morem ven. Mira so šla vsako drugo, recimo dvakrat na teden, ali pa recimo soboto, ja, nedelo, ali pa soboto, ali pa potem že torek sredo v Ljubljano so se pelala, pa nazaj domov. Pa sem enkrat prišel v Ljubljano, ko sem bil samo 5 minut loka prije, pa neč več, ker je bila čist na nitki. Je bila trikrat, bi že loka mi umrla, mi še celo potem pravila,
tudi rekla, kako je bilo, da je prišla doktorca do nje, ko je govorila v spanju. Ona je spala, pa je govorila. Rekla, nič ni hudo umreti, ni nič hudo umreti. Doktorca pa šliš, pa je malo poruka, da se zbudi, pa pa prav, kaj ste pa vi zdaj govorili? Rekla, ne vem. Ja, je rekla, govoriš se, da ni nič... Težko umreti. Težko umreti. Ja, je rekla, to sem pa sanjala. Kaj ste pa sanjala? Je rekla, to pa vam ne bom povedala. Je rekla, kar povedete, je rekla, bom vsaj jaz vedela. No. Pa je pa povedala, da je videla en tunel, svetlo zelene barve, ne, in se tist čez dali bolj bližaj. Ko je šlo bliži, zato je pa rekla, ni nič, težko umreti, ko bi prišli do tebe, bi pa umrla. Rekla, da sem je pa vi prej zbudili. Tako da je rekla, potem... no, zdaj pa vem, rekla zdravnica, zdaj pa vem, rekla, drugi sem ne tu slišal, zdaj pa še jaz verjamem. In potem, ko je umrla, koliko ste bili stari, žena, druga? Žena bi mogla, ja, no, žena je bila, recimo, okrog, ko je bila 8, ona je bila 29-letnica, jaz pa 21, ne, 8 let smo bila narazen. Tako da je bila, umrla mi je 2006. Aha. Ne, je bila okrog 80 nekaj. Niste potem nikoli razmišljali, da bi si še katero poiskali? Ne. Sami živite, sami si kuhati, sami se perete? Ja, ta bil pri meni še pol naprej. Sin od žene? Ja, on me tako poznal ni, on tudi prišel ni nikoli gor. Samo tist dan, ko sem pa tega pokopil, sem ga pa v povdne jemal pogreb, pa smo se pa tam noter dobili tam, od moje sestre otroci so bili, so bila dva noter, trije so bili noter, je četrnega ni bilo. Je pa, jaz so vsak eno kavico spil, šli na razen, jaz domov, ne, ta je pa vozila. Tako je že zdaj voz, ne, Martina. Vaša prijateljica, ja. Ne, iz Hrvaške. Ne. Pa so se tako pogovorili, kakor mi je, tako da se pogovarjamo tam noter. Ko pa ni bilo tega en teden, pa neben ni več govoril z mani. Samo žena od najstarejšega sina, ko je potem po dveh mesecih pa pol on umrl, ne, tista govori z menoj, drug pa neben. Pa so bili štiri otroci. Z vami pa zelo lepo govori prijateljica Martina, ne, mlada dekle, ne, iz Hrvaške je. Vas obišče dvakrat, trikrat na mesec. Ja. In kje skuha? Tudi skuha. Maj se kje od vas nauči? Je rekla, koliko sem se že tudi naučila od mene. Ten gleda, pa se je enem drugim. Ne? Pa, kaj gledaš? Je rekla, jaz se učim zraven. Ker je tudi ona sama, ne, tam doma stanuje, da je njen tisti... Mož je, je pa bolan. Ne, mož je bolan. Tisti je v Osijeku prav v bolnic. Ne? Je v takem zavodi noter, ko ga rihtajo, ne, ko je socialno pod, socialo tudi, ko ta je pa nima. Pa ne, ni dela, ni menega. Neč, ne. Ta ima pa tisto otroka, imajo pa tisto gospodari, ko imajo hišo, so pa zdravili nekaj dozidali, pa pripravili jej stanovanje in je v tem tistem stanovanju. Pa in vas pleč, kliče kar ata, ne? Ona me kar kliče še ata. Se zdaj kar kovca, je rekel, boš fjeti, daj poklič me. No, evo, se vidi, da so pa zdaj pri koncu oddaje. Vi ste prej v začetku dejali, da vsake toliko časa ali pa samo enkrat date 500 evrov. Ja, pa sam je, ki si dal, pa je ni več. Enkrat pa je ni več, ne? Zato se boji, ko nima gnarja, da bi vrlo, ne? Ja. Vse tistega se imaš najbolj bat, če ti posuriš enem, pa da ti ne vrača. Potem ne pride več, ne? Ja, pa ne pride. Ga ni. A pa se mi pa smijo, vse vejo, ne? In kakšni so vaši načrti tam čez to pošlo, ne? Ne, kukaj čaj bom, se jaz red delam, grem na vrt, imam rože, se vidi, balkon kašen je tu že od skus, tako, pa še tam v zadi dol, ko je poslikan. Je moja imela rada rože, ta mirč, ki je rad jemu, ne, tudi
Ne? Zdaj sem pa še jaz, zdaj pa imamo sam tale, tale na balkoni, gor. Pa kar imamo vrti. Tako da dela vam ne zmanjka? Ne, pa grem pa delat, pa zdaj saj delam ene 3-4 ure, dokler me recimo ne zvije ali križ, ker prej, dokler sem bil v jam, nisem čutil tudi križa, ne. Ne? Pa si žihet težko zigoval. Recimo 43. leta, 43. ta už 1903, sem jaz delal tunel Trbovleh za gorje. To je to pri separac, pri cementarn. Je na desno stran, ko greš ta čez nov mus, na desno stran imajo dva silo za gor, recimo cementarnak za sebe. Drugače pa not tunel 1350 metrov bliz, tle, da bi že ven prišel. Ker so mislili ta premog, ko so ga kupali Zagorjani, da ne bi ga separirali tukaj, v Zagori, da bi ga kar tistega nakopanga, pelali v Žički, tam pa naredili pa most, recimo, če tam pa mi gor nad postajo, je pa tako bila železnica. Če bi se vi, recimo, po 90-ih letih, ne, ali pa po 80-ih letih, da bi pri 10-ih letih zapustili Trbole, pa bi se vrnili potem 80 let kasneje, vsega ne bi prepoznali. Ja, skorde ne. Skorde ne. Skorde ne. Nekaj teh starih hiš še. Tu, ja, vse je tako, da se recimo speleš z enem, pa z drugim, pa, kukaj se zalek midva, ne, ko so, sem rekel, tle je pa tale put, pa tu je to. Me je jedan rekel, kako na planini sem že bil, rekel, na planini sem že bil, a mi greš pokazati, da bi tam prišel pr, jagri ven, ne, na Trbovlem gor. Je rekel, še nisem bil. Pa smo se pravali, pa sem gadoč, mu vse tiste kratice, ko smo jih mi otroci presekvali, da nismo šli po cest, ne, so bile bližnice, ne, čim bližji gor. Je pa rekel, vse res lepo govoriš, pa poveš, kaj se tudi priklopiš. Kako recimo, če greš tele iz Zagorja, v Kotredeš, je pa pred ta prvo križišče na desno, kak kilometr, je križišče v desno, gre gor proti planini. Ja, in pa, se pa, hitro pride. Pa sem tudi eni moj prijatelj, recimo, ne, pa frizerka je, ko je rada hod, pa sem povedal za ta del, res, tam pa še nismo bila zmožnost rada hoda, in pa čez čas je pa enega rekla, zdaj smo pa šla. Pa tudi videla sta, kaj sta pojven prišla, preseka. Hvala za vse, kar ste povedali. Ja, no vse, kar je pa zdaj v tej bilo, je pa kar je bilo. Da sem še pojedelo v Varži, sem bil na Rudisi. Rudis se je stanovil leta 52. Je šla prva partija, je šla v Šentjanš, en upadnik delat po kamni. Mi smo šli pa 53. pa v Varež, pa na rudo, železno rudo smo bili. Lahko bi še veliko povedali, ampak čas za to oddajo se je zaključil. Ja, mogoče še kdaj. Najlepša vam hvala. Hvala vam za obisk v studiju. Ja. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.